kako rečeno, razstava Med prostori Roberta Černelča in temu primeren naslov našega pogovora Presečišče med filmom in slikarstvom, ki je tudi eden od medprostorov ali pa mogoče eden od najpomembnejših medprostorov, ki jih Robert Černelč obravnava in oblikuje in izkorišča in preoblikuje v svojih delih. Pogovarjala se bom torej z slikarjem, filmarjem, filmskim avtorjem, videoumetnikom, tudi scenografom filmskim, Robertom Černelčem, z dr. Natašo Semolič, zgodovinsko antropologinjo, likovnega predavateljico, pa tudi publicistko z področja sodobne vizualne umetnosti, živja, pa z Oskarjem Banom Brejcom, še študentom filozofije, ampak tudi že močnim filmskim kritikom, pa tudi, to mi je bilo všeč, ker dela tudi na radiju, recenzentom, pa predvsem filmskim teoretikom in pa publicistom, ki se ukvarja tudi, kar je v Sloveniji dost redko, z eksperimentalnim filmom. Dobrodošli. Dobrodošli tudi vi, kot sem že rekla. Pa smo se pogovarjali, da bi začeli kar precej široko. Aha, in seveda tudi vas povabili, da v nekem trenutku pogovora kaj vprašate, morda seveda tudi poveste kakšno svojo misel, razmišljanje, vljudno vabljeni, torej, da tudi sodelujete v pogovoru. Govorili smo, no, da bi začeli oziroma se pogovarjali širše od Robertove razstave, kljub temu sem prepričana, da bo kar naprej se v naš pogovor umešavali elementi tvojega umetniškega ustvarjanja. Ampak, če začnemo pri tem, da film že od svojih začetkov močno formalno, pa tudi vsebinsko črpa iz slikarstva, kar je jasno, ampak v teh 130 letih obstoja umetnosti, filma, se je seveda ta odnos med slikarstvom in filmom močno poglobil in postal močno kompleksen. Pa me zanima en vaš, kar od vseh vas, en tak pa z Robertom bi začel, en splošen pogled ali pa ena misel, ki je najprimernejša za danes, kajti prepričana sem, da je v odnosu med filmom in slikarstvom zelo veliko zapovedati, pa mogoče no, o enem izmed teh pol, kjer se slikarstvo in film stikata, ali pa mogoče tudi odbijata. Mogoče je to polje nekaj skupnega med filmom in slikarstvom ali pa nekaj zelo razločevalnega. Robert, kaj je ena tvoja zelo splošno razmišljanje ali pa zelo specifično za današnji pogovor? Ja, lep pozdrav še z moje strani. Torej, interakcija med filmom in ali pa gibljivimi slikami in slikarstvom, to je tisto, kar mene že kar dobrih 25 let zanima. Zdaj, pri tej razpravi bi mogoče izhajal predvsem svojih teh nekih, na kaj sem naletel, kaj se mi zdelo zanimivo v tem času in recimo usmeril bi pozornost predvsem na jezik, filmski jezik. In če bi iskal se pravi vzroke, kar se je pri filmu pojavilo, je z moje točke gledišča recimo ena takih stvari suspens pa presenečenje. Torej, to so neki elementi, ki so zelo pomembni, ki ne izhajajo samo iz slikarstva, ampak se že Aristotel govori o suspenzu, recimo. In recimo konkretno vsi poznamo sliko Zadnje večerje, kjer gre za specifičen moment, kjer pač Jezus pove, kdo je med vas me bo izdal.
se pravi, vsi apostoli so v suspenzu in hkrati se pa pojavi še element zraven presenečenja. To je ena taka stvar. Potem, recimo naprej, če gledamo, je recimo na mene zelo močan vtis naredila slika ambasadorja Hansa Holbeina, kjer me je vznemirilo dejstvo, da je, se pravi, da smo mi, ko gledamo to sliko, vidimo na sredini en madež in da je dejansko on že razmišljal, se pravi, da ti moraš svoje telo premaknuti na desno stran, se pravi, ob steno, da vidiš tisto, se pravi, tisti madež se transformira v lobanje. Torej, potem sem se spraševal o dejstvu, da če se pravi, imamo projekte, kjer se kopičijo poglede, imamo pa projekte, kjer se razširja pogled. In ta ideja, ne, oziroma če gledamo tako, ko si ti, recimo, ko se sprehajaš skozi neko cerkev, se pravi, moraš telo premikati skozi, da povezuješ, da gledaš, da se pravi, doživljaš tiste zgodbe, ki so, ne vem, v, recimo konkretno v cerkvi ali kakole, ali pa zdaj ta slika, recimo, kjer premakneš točko gledišča, se pravi, z ene točke greš na drugo. Se pravi, dejansko je prisilo in zdaj, potem se pa pojavi ta fenomen, še prej fotografije, poznaje filma, kjer pa ti, se pravi, kamera, nekdo drug naredi to pot fizično za za nas, ki jo gledamo. Ne? In zanimivo mi je, pa ne bi rad zdaj Picassa izpostavljal, ampak v smislu kubizma, ko, se, ko je bil Picasso najstnik, ne, ga je oče peljal v kino in sta gledala tiste zgodnje filme, tam konec 19. stoletja in je bil fasciniran nad tem, se pravi, nad temi premiki. Ne? In potem je dobil idejo, da bi mogoče, ker kubizem dejstvo je, to so pač zgodovinari vse tako trdil, da je pač vplival film na kubizem. Kubizem pa vemo potem analitično pa sintetično, na kaj vse je vplival. Ne? In se pravi, tu se pa pojavi moment, kjer, torej, ko on gleda, se pravi, ko se sprehode, krati pa zelo podobna logika, ne, se pravi, zadrži vse te poglede znotraj enega slikovnega oziroma enega kadra. Ne. Potem seveda po drugi strani imamo tudi Duchampa, ki je pa ta, če se spomnimo slike, akt, ki se spušča po stopnicah, nekaj, ne, kjer je pa se malo drugačna logika vzpostavi, kjer spominja na recimo kronofotografijo, ne, na Marejevo tole krono fotografijo, kjer se pravi, imaš ti neke te časovne intervale, ujete v eno. In potem to, te stvari recimo so meni bile fascinantne, zdaj ne bi rad še tule govoril, ampak to je potem tudi vplivalo pri teh mojih raziskavah, da sem začel znotraj tega raziskovati. Potem recimo, če pogledamo Degaja, ne, recimo spet en slikar, ki je tudi ključno potezo naredil, ki pari to vedo, ko je blago, ne, se pravi, ko imamo to baletko, z, se pravi, imamo dva materijala različna, ne, ampak ne mislim zdaj tega, zanimivo je, se pravi, on spostavi odprto pa zaprto formo, ki je spet ključna, recimo, za film, za gibljive slike. Potem, če gledamo naprej, je še en zelo pomemben element zunanjosti polja in če se recimo spomnimo na slike Las Meninas, pa Zaknica Ramonfine, kjer torej spet imamo nekaj tam v ogledalu, kar je v zunanjosti polja in spet. In seveda, že slikari so vedeli, da slika mora prestopiti okvir in tudi zanimivo dejstvo in potem se to v filmu, ne, spet pojave, ne, ker vemo, da radikalni avtori grejo celo do 60% nekje v zunanjosti polja. Ne. Tako da to mogoče začetek. Ne.
To je, kar se mi zdi ta vpliv. Seveda, mogoče še ena malenkost. Film vemo, da imaš kader, prizor, sekvenco, tako naprej, in potem ti spoji med kadri, med prizori, med sekvencami, kako to spojiti. In če spet apliciramo to na slikarstvo, vidimo, da tam imaš neke diptihe, triptihe in tisti, ki zares razumejo, kaj je pravzaprav triptih ali diptih, vemo, da ne gre za to, da ne gre za eno sliko, ki je z dveh delov, ampak da gre dejansko za dve situacije ali pa dve teme, ki sta na specifičen način spojeni. Ali pa da glavna tema pa dve podteme, ki se zelo zanimivo spojita. Ne? Tako da tu je še spet ta en vidik, ki je tudi recimo, se mi zdi, da je vse to vplivalo. Ne? Hkrati pa zgodba in vse to preden se seveda abstraktno slikarstvo pa vse to pojavi. Ne? In to, ne? Ok. En stavek. Ja, ja, pa tudi si odprl vse teme za naprej. Super. No, jaz bi, zdaj seveda, to, kar je, dobro večer najprej vsem, to, kar je Robert izpostavil, v bistvu bi se lahko na vsako izmed teh njegovih nanizanih misli navezala, ampak znači, mogoče res zelo, zelo osko, ja, poskušam odgovoriti. Ravno danes, recimo, ne, sem še ponovno razmišljala o tej ideji povezovanja, sprej, ne, Robert je izobražen filmar, je torej režiser, je izobražen akademski slikar in perfektno povezuje svoje znanje, ne, tako v enem kot v drugem umetniškem izrazu. In se mi zdi, da v zgodovini, ne, to, kar bi zdaj se mi zelo, zelo nakratko, ne, v zgodovini poznamo tam v renesansi tekmovanje med slikarstvom in kiparstvom, torej katera umetnost je bolj kvalitetna, katera bolj verodostojno odraža realnost. In se mi zdi, da ko sem se spomnila na to renesančno zgodbo, da sem šla res točno v sredino, ne, ker lahko bi šla še res prav do antike, ampak ostanimo tukaj, torej v renesansi, se mi zdi, da spet pridemo do istega odgovora, na moje veselje, no, ki sem pač ljubiteljica predvsem slikarskega medija, da vedno zmaga slikarstvo in tudi tukaj se mi zdi, ne, da v tem njegovem, Robertovem, torej dvojnem delovanju je slika tista, ki gledalcu, ljubitelju likovne umetnosti, ljubitelju umetnosti, vizualne umetnosti da več. Zdaj zakaj? Zato, ker, ne, Robert je govoril o suspenzu, torej govoril je o tej napetosti in o tej možnosti pogleda in interpretacije. Se pravi, v filmu to nekdo naredi zate, v sliki moraš to narediti sam. Slika je tista, ki gledalcu dovoli, da razvija svojo domišljijo. Ok, zanimivo. Jaz bom, mogoče to je cool zdaj, kako sem jaz razmišljal, ker moj pristop bo pa v bistvu ne bo niti šel zgodovinsko, niti nekako teoretsko, ampak v bistvu čist tako, kako se mi zdi, da ko grem skozi to razstavo, kako gledam, kako se te dva medija v bistvu vpisujeta en v drugega. In kakor sem razmišljal, je nekako tako, ne, slika kot slika ali pa risba kot tisto, kar se začne na nečem belem, na belem platnu, na belem papirju in kar je treba, čemur se potem vedno znova nekaj dodaja, da pač da nastane. In pa fotografija kot nekaj, kar, in pač posledično tudi film, ne, kot nekaj, kar je črno, dokler ni v bistvu izpostavljeno svetlobi. Se pravi, tle neka nemudna, neka zrcalnost, ki je v bistvu popolna v nekem smislu. Se pravi, ničelno prekrivanje, ampak neka totalna zrcalnost. Pol, kar se mi je zdaj zanimivo, zelo zanimivo naslednji korak, tradicionalen, modernističen način, kako so slike razstavljene, white cube. Se pravi, spet svetloba, spet belo. In pa nek tradicionalen način, kako filme gledamo, kinodvorana, v tem smislu black cube, tema in vse to, kar spada zraven. Se pravi, spet dva različna dispozitiva v tem smislu. In pa to, kar recimo tudi Zdenko Verdlovc piše o Robertovi razstavi še izpred časa, ko so bile razstavljene risbe iz Nosferatu, iz filma. Ta moment seveda, da pač pri sliki se premikaš okrog nje,
medtem ko pri filmu si na nekem svojem mestu. In zdaj, ta razstava se mi zdi v bistvu zelo nekako zvesto sledi temu konstantnemu trenju, ki se mi zdi, da se pač dogaja in v videih in v filmih in se mi zdi, da tudi pač v slikah od Roberta. In sicer v tem, da pač, ko začneš od spodi, je najprej svetla soba in potem v tem prvem nadstropju prav tako ta glavna svetla soba, se pravi nek približek vsaj White Cube-a in potem v zgornjem nadstropju, ko priješ do gor, ne, kar nenadna tema, in dve projekciji. In tukaj se mi tudi ne zdi nesmiselno izpostaviti tega, da v bistvu, kako te dve projekcije vzgori delujeta, je tako, da v bistvu precej zamejita gibanje, ki ga lahko gledalec naredi. In sicer zaradi tega, ker če stopiš preblizu projekcije, se tvoja senca začne poznati na projekciji. Ne? Se pravi, je spet nek ta moment filmskega, kjer te film v bistvu začne zadrževati v nekem prostoru, odmeriti nek prostor. To na eni strani, na drugi strani nekaj, kar se mi zdi pa mogoče še bolj ključno skor, da ta novejša Robertova dela, se pravi te animacije, recimo v mislih to čakalnico, ki je tukaj, pa tudi kino v zgornjem nadstropju, kjer se pravi gre za film ali pa video, kako hočemo, ki pa v bistvu izhaja iz tega, da je neko platno ali pa nek papir, ki digitalno funkcionira kot v bistvu neka podlaga, kjer se lahko v bistvu film šele začne. Ne? Se pravi, ta slikarski dispozitiv nekega belega papirja ali pa platna je prenešen v film, zato da se lahko film sploh začne. To recimo zdaj konkretno te razstavi za začetek. Zdaj ste odprali res ogromen enih pol točk pogovora, pa mogoče če začnemo kar par eni osnovnem elementu, tako filma, kot verjamem, da tudi slikarstva, to je okvir. A ne? In potem, če to povežemo tudi z Robertovimi deli, ker se mi zdi, da sta oba, ki sta pisala besedila o njegovem delu, veliko povedala tudi o tem. Ne? Za nami so trije okviri, ne? Polni okvirčkov. Potem je pa tudi Robertov film Ptičar, ki se mi zdi, ki je njegov prvi celovečerc, čist svež, v bistvu je kaj 22-letnica. No? Filmi nimajo tako kratkega roka trajanja kot jogurti, tako da je še svež. Film, ki velja za počasni film. V Sloveniji je to ena redkost, slow cinema je sicer termin, ki ga uporabljamo. To so avtori ala Love Diaz, Apichat Pong, Vera Setakul, pa Belatar. No, pri nas Robert. Ampak ta počasni film, a ne, se mi zdi, da tudi pri tem, kako kadrira, je ta počasnost vključena, kljub temu, da v okvirjanju kadrov pač ni časa še. Ne? Pa bi mogoče kaj o tem povedal, Oskar, potem pa še. Ja, zdaj pri okvirjanju se mi zdi, se bom spet malo te konkretne razstave oklepil, se mi zdi, da je ključno začeti pri tem pozest, nisem sigurno, je mogoče v zgornjem nadstropju, pri te neke vrste dekonstrukciji tiste sekvence iz filma Pozest, ne, kjer se mi zdi, da pač Robert ima nekako v mislih tisto Žižkovo interpretacijo, kjer ta okna v vagone pač predstavljajo neke pripovedi, ne, se pravi v bistvu nek filmski moment, tam gre, vagon se premika in ta okna v vagon predstavljajo vsakič neko novo pripoved. Pa tudi, če se tukaj zdaj sploh ni treba iti v neko psihoanalizo, se mi zdi, meni se zdi to nek temeljni moment, ki me je najbolj zanimil in v primerjavi in v Ptičarju konkretno in zdaj na v bistvu na vseh filmskih teh krajših delih pri Robertu in sicer trenutek, v katerem začne medij, tisto, kar je v filmu medija, nekako prehajati v diegetski prostor filma. Se pravi, konkretno na primeru Pozest je to, se mi zdi, najlažje razumeti, ne, zaradi tega, ker imamo pač
okna v vagonu, ki funkcionirajo kot v bistvu nova projekcijska platna v tem smislu. In se mi zdi, da je Ptičar poln točno teh momentov, kjer v bistvu diegetski predmeti začnejo prevzemati nase neko funkcijo, ki jo ponavadi filmski medij kot tak mora prevzeti, se pravi recimo ali je to okvirjanje, ali je to zdaj način, kako gledamo, recimo velikrat se v Ptičarju pojavil nek način, kako zožit, recimo, kot da bi gledal 4:3 format, čeprav je film posnet sicer v nekih koordinatah cinemaskopa. Se pravi, realni predmeti začnejo tako delovati, da v bistvu omejujejo naš pogled, da definirajo naš pogled. Se pravi, realni predmeti začenjajo prevzemati neke lastnosti, ki jih ponavadi nosi film. In tukaj se mi zdi pač tudi nujna povezava, navezava na zunanjost polja, ki si jo omenjal, ne? Ker se mi zdi, da je točno ta koncept, ki v bistvu govori o tem momentu, ko medijskost filma in diegetska realnost, ki je pred kamero, v bistvu trčita en v drugega. Ne? V smislu, da pač vedno, kadar imaš posnetek, moraš imeti zunanjost polja, se pravi, je zunanjost polja tista točka, kjer se to, kar je pred kamero, pa dejstvo, da je kamera, ne, da kamera to snema, združita in v tem smislu začneta z neko dialektiko. Se pravi, jaz vidim tukaj okvirjanje ključno v tem smislu, da se pač medij začne prerasporejati med predmete, ki pač funkcionirajo na nek način kot dejanski predmeti, ampak imajo vedno ta moment neke medijske, tega, da so definirani skozi film ali pa skozi filmsko, recimo. Ja, zdaj, kar se okvirjanja, in če se navežem na to, kar je Oskar povedal, se pravi tudi v slikarstvu, Robertovem slikarstvu je situacija zelo podobna, ne, kot v filmu. Torej, zdaj, v glavnem slike so ali triptihi, ali diptihi in tudi takrat, kadar so samostojne, ne, ta ideja kot nekega reza, okvirja ali pa mreže, ne, na koncu koncev, seveda vedno prisotna. In zdaj, recimo ta ideja sekvence oziroma ideja kot nekega nadaljevanja, ki je dosežena z obliko triptiha, je nekaj, kar je pravzaprav zelo staro. Se pravi, načeloma vedno, ko rečemo triptih, pomislimo na srednji vek. Ampak, če smo natančni, ni tako. Se pravi, v obliki kot nekega sekvenčnega pripovedovanja, ne, so pripovedovali v bistvu, odkar slikarstvo obstaja. Oziroma, mogoče, če res malo skrajšamo, tam lahko rečemo od starega veka naprej, od velikih civilizacij naprej. Se pravi, je ta ideja kot nekega nadaljevanja, se pravi, zgodi se ena situacija, ti predmeti, te figure mi povedo to in to, in ko se pojavijo v naslednji sceni, ki je lahko v bistvu res čisto konkretno določena z nekim rezom, zdaj, ali je to nek arhitekturni člen, ali je to samo neka linija, ali pa tega sploh ni. Se pravi, samo s tem, ko se podvoji figura, torej, ko se pojavi, najprej imamo v začetku gledanja slike, ne, torej sliko beremo praviloma tako, kot beremo besedilo, ne, od leve proti desni, torej beremo eno figuro, ki se mi potem ponovi, ne, v premiku mojega očesa in potem se ponovi še tretjič, lahko se ponovi še, ne vem, mogoče tudi večkrat. S tem berem sliko, se pravi, berem zgodbo. Ne, dogaja se zgodba, dogaja se po sekvencah, dogajajo se v bistvu ti v bistvu res kot neke vrste rezi. Zdaj, triptih ali pa recimo, ne, tisto, kar triptih ni v bistvu umetnosti 20. stoletja, se pravi, to je zdaj postavljanje ene slike zraven druge, torej enega platna zraven drugega, da ali ga recimo slikar posebej v okviri, ne, tukaj bi se zdaj seveda navezala, ne, na tega velikega mojstra, ne, kateremu sem tudi naklonjena, se pravi Francisu Baconu, torej njegovi zlati okviri, ker bi lahko recimo še to idejo, ne, tega zrcaljenja izpostavili, ne, kot si rekel zbore, v filmu se to zgodi, ne, to se tudi v Baconovih slikah zaradi stekla zgodi, kar naenkrat postaneš, ne, se pravi del slike, del neke zgodbe. Torej, to njegovo okvirjanje v bistvu res prav loči, ne, vsako sliko zase. Njegovi triptihi pravzaprav to niso, ne, funkcionirajo kot vsaka slika zase.
Zdaj pri Robertovih slikah, ne, se je v bistvu zelo natančno potrudil, ne, vidite za nami, pa jaz vidim zadaj za vami, ne, se pravi, zelo natančno se je potrudil, v bistvu, da eno platno prehaja pravzaprav drugega zaradi motiva, se pravi, ne, zelo natančno spelje te svoje mreže oziroma te barvne točke, ne, ki smo rekli, niso piksli, ne, pravi so v bistvu kot neka polja, kot neki elementi, neki gradniki slike in torej povezujejo sliko, oziroma povezujejo sliko, povezujejo pripoved. Torej, zdaj, kakšno funkcijo ima pravzaprav tukaj, nekako ne se izrazim, najbolje res, ne, ne vem, lahko bi rekli tudi v okviru abstraktnega ekspresionizma zip, no, spravi kot neke vrste primarno dejanje. Se pravi, zdaj, kaj je torej to? Ne? Kaj mi tale res med posameznimi polji predstavlja? Predstavlja mogoče čisto enostavno, če gledam, ne, iz vidika, ne zdaj, pač primarno ne umetnostne zgodovinarke, ampak pač nekoga, ki ima rad likovno umetnost, se pravi, predstavlja možnost čisto enostavno vdiha. Ne? Predstavlja možnost kot neke cezure. Pravi, gledam eno polje, gledam drugo polje, sprej lahko odmislim levo in desno, ne, in se osredotočim na eno samo polje in si sama potem, ne, torej, sama gradim zgodbo naprej. Torej, zdaj, še enkrat, triptihi, tudi sam ne uporabljaš, ne, nikoli v naslovu izraza triptih. Ne, za moje, z moje gledišča, to niso triptihi. Tako, ja. Ne razumem to kot ravno zaradi te povezave, ne? Ja. Ker če bi, mislim, za moje pojme je triptih čist nekaj drugega. Ne? Tako, ja, se pravi, je, ne, fizično, se pravi, čujem, ne, sem skočila besedo, se pravi, fizično res je slika zraven slike, ne, se pravi, pod okvir, na katerem je platno, ne, se pravi, postavljeno eno zraven drugega, ampak istočasno je to eno slikovno polje. Na eno slikovno polje in v bistvu ta fizična, torej ta fizična razlika med enim in drugim platnom je pravzaprav samo dopolnitev ali pa ne vem, sosledje tega, kar tako ali tako v platno že obstaja. Ne, se pravi samo mreža. Ne, mreža, ki pa, ne, zdaj, tukaj bi se lahko, ne, seveda spet zgodba nadaljevala v drugo smer, pa mogoče raje neham, pa bomo še pustili. Moram jaz nekaj dodati. Fizika počeš. Ja, zdaj ne bi rad teoretiziral, ampak vendarle bi omenil enega nedavno preminulega teoretika, to je Tomasa Elsesserja, ki pravi film kot vrata, film kot okno, film kot okvir, pa potem nadaljuje kot koža, pa ogledalo, pa ne vem kaj, ampak recimo, če pri teh treh vrata, okno, okvir ostanemo, ne? In razmišlja, se pravi, skozi okno gledamo, okvir je tisti, ki je gledan, ne? Ali pa ko vrata, recimo, če jih obrnemo, ne, se spet spremeni v nekakšno projekcijsko, oziroma skrinno se spremeni. In zdaj, kot si govorila, ne, pa on, Oskar, ne, torej, seveda v mojem slikovnem okvirju je, imamo, gledamo nekaj, znotraj tizga je en okvir in znotraj tizga okvira je še verjetno en okvir ali pa celo dva. Ne. In zdaj to mi omogoča, če je tule zdaj mogoče ta logika triptihov, ne, s tem, da nadaljujejo, se pravi, z leve proti desne, ampak po globine. Ne. Ki se pravi, omogoča eno, glede na to, kot si rekla, se pravi počasni film, mi omogoča eno, se pravi, nekaj se dogaja v prvem planu, v drugem planu se mogoče nekaj drugega dogaja, ki je kontrapunkt ali karkoli že, ne, v tretjem pa spet se mogoče sinteza tega zgodi, ne, ali pa kot če bi si še mogoče to formulo dialektičnega sposodu, ne, recimo nekje nekaj postaviš, potem v nadaljevanju se pravi teza, antiteza, pa potem mogoče kot sinteza, pa včasih ta sinteza sploh ni, ampak je gledalčevi glave. Ne. Zdaj, to je recimo struktura, recimo, ali pa moja gradnja, recimo tega filmskega telesa. Ne. Če pa pri slikah
pri slikah je pa, no, mogoče bi še enkrat to poudaril, kar mi gre meni na živce, ker tokrat sem že povedal, pa bi se eno povedal še. Torej, pri filmih oziroma v slikarstvu poskušam odslikati to, kar v filmu ni vidno, je pa prisotno. Se pravi, slika postane vidno tisto, kar za moje, ker filmsko, se pravi, film ni sam ta okvir, ampak je to, kar seže čez, ne? To, kar mene najbolj fascinira, se pravi, to nevidno. Ko pa delam film, pa poskušam z vidnim spet ustvariti to nevidno. Ampak na en zelo tak specifičen način. In ko se človek, se filmov je ogromno, jaz sem jih kar precej videl, različni so, potem pa se žanri, ne vem kaj, obstaja pa tudi avtorski film, neodvisni film ali umetniški film ali karkoli, ne, ampak recimo, da rečemo temu avtorstvo, ne, ker se, zato sem tudi Štroheima vpelal, recimo najprej to, ki je eden prvih avtorjev, ne. In potem se postavi vprašanje, kaj za vraga zdaj početi, bomo šli, tako kot je Frank Capra prav sledi, a bomo sledili mode, kaj se dogaja, ali pa mogoče, kar je vam natančno povedal, ne sledimo mode, delajmo modo. Pa delamo nekaj specifičnega. Ne? Tako da, vse, seveda, tako kot je Hitchcock zastrupil s temi, če gledamo dvorišno okno, ker se ta logika oken, okviru, ne vem, kaj spostavijo na mnoge zanimive načine, ampak je zastrupil na nek način Američane, ko je spostavil plan, kontraplan, se pravi akcija, reakcija, to, ne. Potem se pa, recimo, če gledate avtorske filme, se pa dogaja nekaj zelo zanimivega, da, kot sem že enkrat omenil, haiku princip, da ti, recimo, imaš en kader, nekdo nekaj gleda in že odreagira, se pravi, ni tega povratnega kadra, recimo, jaz nekaj gledam, ja, potem vidimo to, kar gledam in potem odreagiram. Ampak da že v prvem odreagiranju, potem sam drugi kader je ni, kot da bi čas prehiteval. Ne. To je ena taka zelo zanimiva, ki se pojavlja tudi znotraj tega. In to, te stvari se da tudi početi z, ravno s temi okvirjeni, no tako na kratko. Hotel sem se sam malo navezati na to, ne, kar je prisotno, pa ni vidno, glede filma. To mi je zelo, zelo, zdi se mi, da v bistvu tudi, da tudi v tvojih filmih, vsaj kakor sem jih jaz dojemil, se mi je zdel, da tisto, kar v filmu ni vidno, lahko v bistvu tudi skozi prek filma samega poskušaš, ali pa mogoče samo, ne, ker, ok, pač na eni strani slika seveda, ampak se mi zdi, da je neka taka zanimiva, ne vem, če je zares samo nanašalnost, ampak bolj nek ta moment, da v bistvu, mogoče lahko samo film pokaže tist, kar je v filmu, kar je v filmu prisotno, pa ni vidno. Pa če zdaj probam to mal konkretizirati, da ne bo tako trapast abstraktno zvenel. Zanimive so mi bile teorije, to je bilo nekaj časa popularno, se mi zdi, da zdaj ni več tok, ki razlagajo, kako je tehnologija se razvila kot neki podaljški naših udov, naših gest in tako naprej, ne vem, kladivo, v bistvu sam potencira silo, ko jo imamo mi, če bi pač tako z roko zabijali in tako naprej in tako naprej. In zdaj recimo, če bi to logiko, ne, aplicirali na kamero, sem se sprašal, kaj bi to pomenil, kjer je ta čut, ki ga v bistvu kamera in film potencirata, ne, ki ga v bistvu spreminjata. Ne. In itak se mi zdi, da edini odgovor možen bi bil pač percepcija kot taka, celotna percepcija. In tukaj se mi zdi fascinantno v vseh momentih, kjer v bistvu ti uporabiš, kjer paradoksalno narediš film, ne da bi snemil zares, ne? Se pravi, kjer razporediš sličice ali pa tako kot v Possessed ali pa tako kot v Nosferatu jih kjer ali pa v, od Edwina S. Porterja v The Great Train Robberja, ne? Kjer se recimo najprej vsak posnetek je so tako razporejeni in potem traja vsak posnetek, dokler ga ni več in potem je pač črnina tam in pač vidiš neko na nek način dekonstruirane nekako tako struktur, kot nek tak strukturalističen eksperiment, kako film razporediti, kako film poprostoriti. In v tem smislu sem razmišljal, kot da pač na nek način
s filmom samim raziskuješ film. Tako sem poskušal si nekako to pojasniti. Kot da v bistvu, tako kot je pač recimo Marej, ne, pa Majbrič, pa vsi ti zgodni fotografi, zdaj, a je bilo dejansko vprašanje tega, ama kon vse nove gore ali ne, nima toliko veze, ampak dejansko je neko novo videnje nastalo, ne? neki trenutki, ki niso bili vidni prej. In se mi zdi, da pač s tem, ko poprostoriš film, spet s filmom samim narediš tako, kot da bi ga krono fotografiral. Ne? Oziroma pač film je spet nekako dan tem filmskim postopkom, da se neki drugega iz njega nastane, recimo. Ja, tule profesor Zupanič, profesor z AGRFT-ja in je seveda mentoriral moj film Črve. Ne ve pa enega dejstva, ne, črvi se začnejo na zelo specifičen način z odpiranjem ene jame, ne, kamere spodnjega kurzo. Tudi ti si pol te, se pravi, ta diegetska črnina opisoval. Ampak profesor ne ve, da sem leto dni razmišljal o tistem kadru, ne, kako se pravi, se odpira pa ta rakurs, ne, spostavi. Ne. Ker zdaj, okvir vrata te stvari niso kar tako, ne, za moje pojme. Spravi, ta vstop, prvi vstop, tudi tako v galerijo, ne, ti si zelo zanimivo, da si prej govoril, pritliče se zgodi nekaj, potem prideš sem, vse to sem recimo tudi razmišljal, ne, v bistvu je postavljeno čist filmsko razstava, ne, za moje pojme, no, mogoče se komu ne zdi. Pol zgoraj pa potem nekam odletiš, mimo grede, ne, bi opozoril samo na tole, na ta, se pravi, od Aleksandra Promija, te kamele, ne, oziroma ta karavana. To je avtor, ki je posnel prvi zgodovine, torej se je kamera premaknula, ne, ko je po Benetke snimal. Ne. Meni je to fascinantno, ne vem, to danes marskomu več nič ne pomeni, ampak meni je pa to vse dela, ne, ko to vidiš te stvari, ne, potem pa probaš nekaj s tem. No, ampak se pravi, ti vstopi, ne, spet vrata se odprejo, ne, tam se pravi, seveda nož zdaj skozi vrati odpirajo, kot recimo v Iskalcih, ne, od Forda, ne, pa te stvari, ampak to so vse neke take stvari, ki so, zdaj ne vem, tudi recimo, ko so freske delali, ne vem, slikari so pa si odprl vrata v cerkev, ne, kako je vstopil, kaj si prvo zagledal, potem on, kako te je vodil, to, meni je to, vem, kaj bo komu smešno mogoče, ampak meni so to vse filme prve, ne, ki so zgodbe pripovedovali, ne, tako da to, ne, v tem smislu. Ja. Verjamem, da smo tukaj vsi bolj ali manj ne iz stroke vizualnega in vse to kadriranje, odpiranje, zapiranje, jaz, ko sem pač bila povabljena, da napišem tekst, pa zdaj omejitev, ne, se pač držim to, kar mi rečejo, upoštevam, ne, torej toliko znakov v redu, ne, 6 strani, ja, kaj naj zdaj, ne, kako naj zdaj skrčim? Ker da se zaiti kamorkoli. Ne. In ko sem pač brskala, gledala, iskala, primerjala, mislim, kako lahko razumem te Robertove slike, sem začela v bistvu v okviru rimskega slikarstva. Se pravi, rimsko-stensko slikarstvo, arhitekturni slog, ne, kjer so nanizani arhitekturni členi, stavbe, ena zraven druge, ena na drugo in perspektive v tistem času niso obvladani, ne, matematične, znanstvene. Torej, se izgubiš, ne veš, kje je zdaj, katera stavba je spredaj, katera je odzadaj, se izgubiš. In to se mi je zgodilo pri Robertovih slikah, spravi, ko mi je kazal svoje slike, torej nisva si jih ogledovala na način, kot jih gledamo zdaj tukaj, ne, ko so lepo pridne, ne, fiksirane na stenah, ampak jih je prinašal, ne. In so te slike prihajali. Ne, in kot v filmu. Kot v filmu, ja, so kadri prihajali, ne, sem stala, ne, v mesih je na srečo bila cezura, ne, torej
kos pohištva, ne, da ne povemo preveč, torej na drugi strani se je dogajala ta scena in mogoče prvi pogled na njegove slike, ne, se tudi svoj tekst začenjam na ta način, da v bistvu jih lahko pogledaš mimo grede bežno, ne, če želiš, ne, dopuščajo to možnost, kar je recimo v mojem primeru celo boljše, da ne posvečam preveč pozornosti, ker takoj, ko pa začnem posvečati več pozornosti s njegovim slikam, pa se v njih izgubim. Torej, ta red, ne, ki red v narekovajih, ki jih slike ponujajo, sprej ta mreža, ki je ustvarjena, ne, z horizontalami in vertikalami in plastenje teh barvnih gradnikov, ne, štirikotnikov, da kakršne koli natančno so, je ta pravilen pravokotnik kvadrata, ne vem, malo trapezasta oblika, kakršno koli formo, torej že štirikotnik dobi, sprej začnejo enostavno lebdeti v prostoru. Torej, zgodi se tisto, kar se zgodi pri pač, ne, določenih motnjah percepcije, ko poskuša nek uradniški aparat ustvariti red in pred tebe položi razpredelnico, ne, za takšnimi in drugačnimi podatki in namesto, da bi tista razpredelnica res bila pregledna, ustvarila hiter pregled, ustvari nekaj ravno obratnega. Ne, se pravi, začnejo vsi ti podatki pred tabo plesati, ne, zgodi se to, kar se zgodi pri teh slikah. Ne, zgodi se v bistvu, zgodi se film, ne, zgodi se, ne bom rekla tretja dimenzija, zgodi se več, ne, zgodi se peta dimenzija. Ne, zgodi se kaos, v katerem pa vseeno poskušaš pravi kot gledalec, ujeti red, zato ker še vedno pa so te horizontale in vertikale, ampak ne, prostor je zadaj, spredaj, je zgoraj, je spodaj. Tako da to odpiranje, zapiranje, še enkrat ne, začela sem tam z rimskim stenskim slikarstvom, ne, in te, vse, kar se je zgodilo, ne, na področju tehnike, tehnologije, ne, vseh teh novih, ne, pač medijev, kar nam ponujajo, je še vedno se mi zdi ujeto v klasičnem mediju. Tako da, ja, slika, pika. Na nek način, ena soli, kar si jih rekla, je tudi, kako nekako Robert v svoje dela vnaša čas. A ne? In če govorimo o teh rezih, ali tukaj, ali na filmu, a oni zdaj ločujejo, pa nam dajo dihati, ali spajajo, pa se prelivajo zadeve. Slikarstvo in film zanesljivo oba obravnavata čas, pa učinek časa v obeh je zelo različen. Zdi se mi, da pa ravno Robert pa v svojih delih nekako prenaša te načine, a ne, slikarstva, tako v film kot tudi v te video umetnost, no. In te sekvence, ki jih lahko vidimo tudi na tej razstavi, so blazno zanimive. Razvezan čas, na primer, kjer imamo ene prvih posnetih filmov in vzaj to sekvenco ob različnih trenutkih dogajanja. Bi malo o tem povedal. V bistvu, kronofotografija, ki si jo tudi že omenil, vnešena nekako v čas pa v prostor. Zdaj, razstava, naslov sem dal medprostore, vemo, kaj pomeni medprostor, se pravi neko, zdaj, če čist prostorsko gledamo, ok, od, recimo med nama je medprostor, ne, in to, kar je tudi določene slikarje, slikarke zanimalo, ne, v zgodovine. Kot sem že omenil, torej intervencije res, kaj pravzaprav res pomeni, potem tisto, recimo ti imaš posnetek, ki ga z intervencijo z dvema rezoma transformiraš v kader. Imaš potem dva kadra, vmes je mogoče neka elipsa, ne, se pravi izpust tega časa, ne, spet ta medprostor, konkretno čakalnica, ne, je na vsebinski ravni medprostor, ko vedno nekaj čakamo, ne, se pravi z ene točke do druge, ok, ampak zdaj, če in potem imaš pred sabo neko zgodovino filma, prve zapise,
In ne bi bil SS, če ne bi nekaj probal s tem početi. Ne. To me nekaj zanimalo. Ne. Tako da gre čist, se pravi, za nek eksperimentalen pristop, ki je, se pravi, v bistvu vse, kar delam, na nek način eksperimentiran, iščem nekaj, včasih ne vem kaj, včasih vem, pa seveda, ko najdem tisto, pač iščem. In potem, zdaj, če gledate te zgornje zadeve, ne, se pravi, ta prvi prostor, ne, zelo magično na nek način deluje. Ne. Torej, mi istočasno gledamo nekaj, kar, če gledamo z leve, ne, recimo, kar se dogaja, tem nekaj, kar se bo šele zgodilo, pa potem spet, kar se bo šele pozneje. Če gledate spet na desno stran, obratno, ne, non-stop je ta deja vu, nekaj takega prisotno. In torej gre preprosto za intervencijo v neko pač, nek zgodovinski posnetek, mogoče bi kdo to lahko tudi rekel, da je barbarstvo, pa me čist nič ne briga, kaj bo, tako da v tem smislu. Potem, ok, gremo naprej, recimo tam, ta, on je že nekaj omenil, ta, se pravi, bred se prižiga. Ne. Mene je to fascinantno, ko sem, mene je še bolj fascinantno bilo, ko sem v kinoteko prišel kot študent, pa so rekli, par sekund si zamudil, pa zdaj pa ne moreš več. Danes je to možno še vedno, ampak meni je to fantastično, da ta ideja, ne. Da, ker potem ti nekdo hodi tam, neke sence in to, ne. Se pravi, ta odnos, ne. Enkrat sem z enim znanim, pa ga ne bom imenoval, slovenski autor in gledal en poskusno gledanje, ne vem, kaj se temu reče. V Kino dvoru smo gledali film, pa je, če je kdo časopis, pa je malo ga je zmotilo že. Je gledal jezno, ne vem, tako. No, tako da, ta neka, ne vem, kaj je zmenil? Se je zmotil. No, se je zmotil to. Ja, sorry, sorry. Ta neko bred kino predstave, oziroma kino razstave, ja. Kot muzej filma Kinoteka, ja. Je, ne? To, kar Trifor, ne vem, kdo je, se spomnil, pa kar Dolmar krat govori, budni sanjamo. In če recimo še to, pa potem predam takoj besed. Zgodovina filma, ne, torej Godard, ne, 4 ure, ne vem koliko dolg film, morate dobre živce imeti, da zdržite do konca, ampak ok. In ko pravi, to bo se žena jeziva, ne, Nadja, da to omenja, ne, ker bo zvenelo patetično, ampak meni je kul. Je torej prave, če bi recimo človek sanjal, tako zaključi ta film, ne? To so Godarjeve misli, ki vemo, da je eden največjih intelektualcev na področju filma. Ne? Pravi, če bi človek sanjal in bi v sanjah šel skozi raj in bi v raju kot dokaz prehoda skozi raj prejel cvet in bi tem bi se ta isti človek zbudil in bi cvet našel v rokah, kaj reče? Bil sem ta človek. In to je mene na najlepših mislih. Zdaj pa vem, da časi so težki, mnoge to nič ne briga, ampak mogoče pa je tu nekaj poetike, ki je tako. Mislim, to je bila iskrena pomota, da sem skor to vrgl. Ampak ja, sem tudi hotel nekaj dodati. Mislim, ne vem, mogoče moram malo provocirati, ali kaj, zdi se mi tako kukor, da hočem iti, mislim, razumem to poanto, da niso piksli jasno, ne, in sej, o tem si tudi govoril, ne, kako seveda ne gre to za neko, kako bi rekel, neproblematično prenašanje enega medija v drugega. To mi je jasno, ker se mi tudi zdi, da je pač ravno zanimivo to, da je neko trenje zmeraj med enim in drugim. Ampak mi je bilo tako fascinantno, ko sem si vzel čas, ne, pri teh, ko v vodo skačejo, ko sem si vzel čas, pa sem v bistvu gledal to ponavljanje, ki se ponavlja pa ponavlja. In je na nek način, je tako kot gif,
ne? Na nek paradoksen način v bistvu interveniraš v enega najstarejših posnetkov in ko narediš iz tega pač to inštalacijo, nastane nekaj, kar je izrazito značilno za nove medije. Ne? In zdaj se mi zdi tukaj skor kukr, da vsaj tako, zdaj jaz tudi za neke mere pač izkoristim umetnino, da si nekako dam duška, da lahko, da kukr pač ideje grejo. Se mi zdi tako kukr, da pač neka ta medijska drugost, ne, vseeno prihaja v te umetnine, tudi mogoče tako onkraj neke avtorske intence. In v tem se mi zdi blazno zanimivo v resnici. V tem se mi zdi, to se mi zdi na nek način oduševljujoče, ker tudi v pritličju, ne, tam, kjer sta dva televizorja, zdaj se žal ne spomnim naslova. Pihanje, ja, seveda. Je ta podoba pikselizirana do te mere, da vidiš samo še neke pike in lisa in tako naprej, ampak te, ki so najbolj momentarne, te, ki se pojavijo za najkrajše momente, delujejo tako kot neke napake na filmu, ne? tako kot neke lise, tako kot neke pike, ki se pojavijo takrat, ko je filmski trak, v bistvu že znucan in tako naprej. In to se mi zdi tudi nek zanimiv moment, neko to združevanje teh medijev, ki se mi včasih zdi, da je skor da nemogoče ga povsem nadzorovati, zaradi tega, ker dejansko konvergirajo na nek bizaren način, ampak ohranjajo neko zelo dobro trenje. No? Trenje se mi zdi mogoče, da je tle smiselno reči to nekako. Zelo dobro je povedal, no? Tako Jaz malo smo pozabili še na publiko, če bi mogoče kdo še kaj, dodal ali pa vprašal. Jaz bi vprašal za teoretike, da se omenil to klasično rimsko, ne? Da bi na osnovi neke teorije, kako gledati te neperspektivične slike, lahko danes vprašali, kako se gledajo filme. Ali z leve proti desni, ali z desni proti levi. To jaz strokovno ne bom odgovorila, bi strokovni odgovor pustila strokovnjakom, lahko pa odgovorim osebno. S tem imam težavo, ker pač umetnostni zgodovinarji smo pač najboljši možen izraz, hendikepirani oziroma ne vem, specializirani v iskanje detajlov. In meni, jaz zelo rada gledam film večkrat. Ne, tako kot pač k dobrim stvarem se rad vračaš večkrat. In če je film dober, ga rada gledam večkrat, ker vsakič vidim nekaj novega. In težko, jaz mislim, da filma ne moreš gledati, ne moreš, ne? Se pravi, moraš zajeti z enim očesom, mislim, z enim pogledom, koliko je to mogoče. In zdaj, koliko ti pač to pušča, kako dolg je tisti kader, ne? Kako dolgo te pač pusti, ne vem, režiser na miru, ne? Da ti kaže eno sliko samo, eno sličico samo, potem imaš možnost sprehajanja. Če pa te možnosti ni, se pravi, če se hitro menjuje, če zgodba hitro teče, je pa zelo dobrodošlo, ne, da se lahko k filmu vrneš večkrat in si vedno znova, tako kot pri slikah, ne, nagrajen z kakšnim detajlom. Tako da jaz sem filmofil, mogoče zadnja leta manj kot včasih, ne, v študijskem času ni bilo filma, ki ga nisem videla, tudi če smo bili lačni na ta račun, ne, ampak ne, vse smo šli pogledati. Zdaj je malo manj, no, ampak ne vem, ne znam gledati, bom rekla, da ne znam gledati filmov, jih pa zelo rada gledam. Ne znam gledati v smislu vprašanja, ki ste ga postavili. Če ste si že postavili to vprašanje? Ja, sem si, ja. Sem si. Ne, kako ne gledam, zakaj ne, okej. Okay. Jaz tudi ne znam gledati filmov. Jaz, ta razstava ni nič drugega kot slačanje kadra. Do neke neutralne cone, pa spet nazaj nalagane. Se pravi, do kosti slečeš, pa potem oblečeš.
tako. Pa zelo različno gledamo filme, ne, eni se zelo zapomnijo zgodbo, a ne, si nič zgodbo ne zapomnijo. Jaz nič nekaj, da se spomnim, kako, kakšen je bil atmosfera, a ne, recimo. Jaz vsakič znova, ko ga gledam, si zapomnim nekaj drugega. Najprej si zapomnim zgodbo, ne? Potem si zapomnim kakšne detajle, s katerimi vidim, da je v bistvu hotel režiser, ne vem, scenarist, poudariti situacijo v filmu. Wow, super. Ne? In vedno, ne? Vedno znova, če seveda zadeva dobra, vedno znova sem potem nagrajena oziroma sem vesela, ker obstaja ustvarjalec, ki je bil tako razmišljujoč, ne, in je na več načinov pač želel poudariti neko situacijo, mogoče ne, neka čustva, ne, karkoli, ne, na tisti sceni. Ne. No, to, ne vem, vsi verjetno imamo koga doma, gledamo film, ja, pa vse to smo že gledali, ne, pa to smo gledali že 100-krat, ja, v redu, bomo pa še 101-vič, ne, ker je v redu. Ne. Jaz bi še eno stvar naslovila. In sicer Robert ima tako veliko afiniteto do nemega filma, ne, in do začetka filma. In kar je vidno v tvojih pač, tudi filmih in tudi drugih delih. Ampak potem, če pa, ko smo prej govorili o zunanjosti polja in o nejem klasičen način uporabe zunanjosti polja, je tudi uporaba zvoka. Ne. Potem je pa prav Oskar pa pisal o enem Robertovem filmu, zgodnjem kratkem filmu Abaddon, kjer je pa zvok uporabljen tako zelo drugač, kot bi gledalec pričakoval. Ja, to je, ja, to je v bistvu zdaj huda tema. Mogoče lahko ta moment iz Abaddona poskusam čisto na hitro pojasniti, ker se itak spet navezuje na to, kar sem že prej razvil, ne, o tem, kako se medij vpisuje v prostor, ki ga v bistvu medij sam snem in tako naprej. Se pravi, v tem smislu, ne, jaz sem v tekstu razmišljal o tem, tako kot sem začel, ne, se pravi, bela slika, belo platno, pa črna pa white cube, pa črna fotografija ali pa črna brez nesvetlobi izpostavljen posnetek. In je bil zanimiv ta moment. Ne. Film se začne, se pravi, gledamo v bistvu črn ekran in na njem se zvrtijo napisi. Recimo, če v tem momentu pridemo v film, ne bomo rekli, da smo zamudili, da smo ga zamudili. Ne? Se pravi, kakšen je status te črnine v tistem momentu, ko se napisi vrtijo čez njo? In potem, recimo v Črvih, pa zdaj tako prijem na Abaddona, v Črvih je zanimiv ta moment zaradi tega, ker se, ne tako kot si razlagal, se v bistvu ta črnina, ki je bila v bistvu črnina medija, črnina, ki je omogočila, da so bele črke vidne, se pretvori v črni prostor, se pravi v bistvu v ta pogled iz te lukne, v kateri ni nobene svetlobe. Ne? Se pravi, zgodil se je prehod iz... iz črnine, ki je medijska, ki je v bistvu, ki je ontološko, čeprav lahko zgleda identično kot ta črnina, ki pač nam kaže črn prostor, je pa ontološko ključno drugačna, ne? Zaradi tega, ker pač tukaj imamo prostor, ki ga ne vidimo, tukaj pa imamo v bistvu neprostor in imamo nek neprostor filmskega medija. Se pravi, kar se pa zgodi v Abaddonu, je pa točno to, da v bistvu se v nekem trenutku, ko se ta... zdaj, verjetno, ta film, tega filma ni, ali pa se ga vsaj ne spomne toliko ljudi, gre za nek tak nadrealističen posnetek nekega človeka na pokopališču, ki tolče po nekem bobnu in se grozljivo krohota. Se pravi, gre pa za to, da ko ta človek pride mimo kamere, se v bistvu začne fade to black, se pravi, prehajamo v črnino, ne, in med tem se ta zvok potencira in ta zvok v bistvu postane v nekem momentu neka čista grom, se pravi neka, ne spomnim se že čisto točno, kaj je tist zver, ampak ja, nek skor da pač nebesni bes, ne vem, kako bi to opisal drugač. In v tistem trenutku smo v čisti črnini. Ne. In zdaj, ključno vprašanje za me je bilo takrat, kaj je zdaj ta črnina? Ne? A je to črnina medija?
Se pravi, smo prišli v črnino filma, kjer se je v bistvu film nekako omaknil in dal možnost samo še zvoku, da je v bistvu zvok sam izrazil to grozo, ki jo film gradi, ali smo v bistvu v črnem prostoru, v prostoru, kjer ne vidimo več, pa samo še slišimo. Ne? In potem se v bistvu film konča tako, da je fade in na nek posnetek iz vlaka, ki v bistvu prihaja iz tunela. Ne? Se pravi, je pa spet ta medijska črnina se nekako priveže nazaj na diegetsko črnino, ampak se mi zdi, da recimo v tistem filmu je točno zvok ta, ki ti nekako zaplete to gledanje, ne? Da ne moreš v bistvu čist varno pristati niti v diegetski črnini, niti v medijski črnini. Tako da, ja, recimo ta primer, no, mi zdaj pride na misel, sicer pa si ne bi upozorjena splošno reči, tako je zvok v ptičarju, recimo. Kako pa ti res obravnavaš zvok v ptičarju, a ne eno vsakdanjo gledalcu, bi se zdaj realističen? Ja, zvok je, če še enkrat pogledamo, recimo, neka teorija pravi, da bi tudi zvok naj bil 60-40%, je skoraj pomembnejši od slikanja. In če gremo po neki logiki, se pravi, če zdaj mislimo zvok, da se sprehajaš po robu in da je 40% se pravi v sliki, 60% je zunaj in če teh 40% še 60% odbiješ, prideš na 20%. Se pravi, ker vse ostalo pomembno bolj, ne, kot, ne. Nekje sem prebral, da je avtorski film bolj avtorja bolj zanima reakcija kot akcija. Pa ta klasična vprašanja, se pravi, ki seveda so itak zdaj aktualna, vse posod, se pravi, da postavljajo se vprašanja bolj kot neki odgovori, pa to, ampak to je že druga stvar. To bi zdaj celo bilo banalno, verjetno govoriti o tem. No in tudi ti zvoki, ki jih zdaj slišite, ne, sem kar dolgo delal na tem, da sem prišel do nekih. Ko hodiš po svetu, po galerijah, pa tudi slovenskem prostoru, včasih naletiš, da so zvoki neki, na nek, morda celo, ne vem, če je ustrezna beseda, izumetničen, da so, niso v kontekstu tistega, kar je. Ne. Treba biti zvokom zelo previden. Imel sem srečo, ne, da sem pri Ptičarju, pa tudi pri ostalih filmih, da smo zvok, vse tako se mi zdi, zelo natančno postavili, ne, da nismo izkrivili, recimo, te neke že itak. Ker Ptičar je za moje pojme, ne vem kako ste tisti, ki ste ga gledali, je v resnici se postavi vprašanje, ne vem, če se je sploh kdo spraševal vprašanje, če on sploh pride do te hiše, če to ni bilo vse v glavi. Ne. To je ključno vprašanje. Ne. Če se on vrača, se postavi vprašanje, zakaj se vrača tja k hiši, kjer se je zgodilo nekaj slabega, in vprašanje, če se je sploh zares vrnil, če to ni vse njegova projekcija, ne. Zato so tudi si ti kadri, pogledi, to, ne. Klet, neke čudne prostore, hlev, to se postavi recimo neko projekcijo v nek hlev praktično. Vprašanje, če tiste osebe sploh eksistirale so, ne, vse to, tako da zdaj seveda ta zvok potem, ki je suport vsem tem, ko se začnejo naenkrat oglašati, ker pa kako preiti, ko si rekla, z nemega obdobja, recimo zdaj delati film danes, o nemen obdobju, danes vemo, so popularni 4-3 formate, ki so navalili strašno na 4-3 se zdaj snema aktualno, meni je to malo sporno. Ne. Jaz mislim, da je treba res najti pravi format za pravi film. Kot profesor Tanšek pravi, da zakaj bi 3D kamero snemal, če nimaš takih vsebin, recimo, ne, pa ne vem, 360 ali karkoli. Ne. Spravi to, ne. In potem isto tako zvoko. Ne. Mislim, jaz sem zdaj prvi format, ok, smo dali ta ozek format, da potem ta slika res 4-3, ne, kot je bila takrat, da to ima svojo funkcijo, da to zaživi. Seveda je pa potem zvok nekaj, kar si imel že
se pravi, ta film, ki ga uporabimo, Slepe soproge, je že imel neko, se pravi, zvočno kuliso, pa zvočni park in potem kako se to potegniti v, se pravi, v ta čas, ne, to preplesti, to tkivo, se pravi, sodobnega časa z nekim praktično začetki, ne, filma, ne. Mogoče tudi ta skladba, povezovalni moment, ne? Skladba definitivno je tudi, skladbo sem želel, da se odigra na mesto, to je odigrano, to ni nič fejkano, v bistvu ni nič kaj fejkanega v tem filmu, ne. Vse, kar je fejkano, ampak to ni fejkano, ker je to, ker smo v njegovi glavi. Meni je fascinantno to, da, da ta medij omogoča, to, kar je že slikarstvo, tudi seveda, pa tudi kiparstvo, končni faz, da si ti lahko dobesedno v glavi nekoga in da greš skozi to njegovo videnje. To se mi zdi zanimivo. Mogoče bi kdo še kaj dodal, ker mislim, da smo prišli nekako do konca našega pogovora. A bi od vas še kdo kaj dodal? Ali pa vprašal? Lenard, vprašal. Veliko o formi, pa se mi zdi, da je bilo samo vprašanje, kako se forma poveča z osebino pač presplošno, z algoritmom. Tako da me v bistvu zanima, kako se pač to omejevanje, pač pregravanje z medijskim omejevanjem pogleda, prevede v povezavo samo naracijo, pač z osebino. Če ima sploh kakšno funkcijo v tej povezavi? Jaz bi pa celo govorila, da smo govorili, a je nismo vsebini konkretno govorili. Ampak tako se mi zdi, kada, ja, mogoče smo se narobe izražali, ker vendarle se mi zdi, da Robert dela tako, da vsebino prenaša v formo, ne pa obratno. No? Ja, mislim, jaz sem, ko sem gledal tega ptičarja again and again, sem se isto spraševal, ne, mogoče konkretno na teh, to, kar ti imenuješ, zaprte forme, ne, to, da v bistvu pač kadar odmerja prostor, znotraj katerega se lahko figure premikajo. In sem prišel do tega, da je pač vsaka ta povezava, ki sem se jo lahko spomnil, je pač nekako zbanalizirala stvar. In pač možno je zdaj, mislim, možno je, da pač nisem prišel do prave interpretacije, ampak sem se nekako sprijaznil s tem, da ne bom prišel do idealne povezave, do idealnega, skoraj da nekega vsebinskega ustreznika, ki bi ga lahko zdaj videl kot, ne, skozi to formalno sredstvo se v bistvu odigrava ta vsebinski moment. Ampak je, ja, je točno to, kar si ti zdaj v bistvu rekla, ne, da se skozi, pač, skozi ta formalni moment tudi vsebina dogaja. Ne vem, ja, ne vem, kako da ga že bi to formuliral. Meni je Antonioni, recimo, ne, če povečavo gledamo, ne, ali pa Vrnitev, recimo, ne, ko nekaj iščejo, pa nič ne rabi se razkriti, ne, kdo je, kaj je zdaj, kdo je tam ga ustrelil, kaj ne, in to se mi zdi, da je izhodišče bilo za to, ne, ker zdaj pa taki vsebine filma, ne, zdaj Ptičar konkretno, ne, ker Črvi so bolj, se pravi, imajo to neko bolj narativno strukturo. To je pa ogromno nekih parametrov bilo, kje se zdaj gibati, kako, ne, krati smo v glavi, krati imamo ta neko družino, kako to se preplest, pa tudi ta Štrohajm, ne, kad itak večina ne ve, kdo je Štrohajm, ampak mogoče je tako, kot je recimo zdaj ta Promil, ne, s to karavano, ne, mu mogoče kdo prebral, ne, če se mu bo dalo, aha, ok, super, to nekaj je, ne, tako mogoče tudi zdaj, se pravi, da, mislim, ko si ti enkrat celo Varja v enem intervju rekla, da če hočemo gledati naprej, moramo pogledati včasih korak nazaj, ne, si že davno, ne, kad se spomnila. Pa kako pa ti reagiraš na različne interpretacije gledalcev, a te tako stisne ali puščeš? Ne, s tem se ne ukvarjam, ker vem, ker sem naredil zatežene film, totalno zatežene, ne za vse, ampak za večino, za pač poprečnega gledalca, ampak mogoče vse umetniška dela so pa, mislim,
recimo, da to jemlje kot pač svojo umetnino, ne? Za mogoče za druge ni, ampak za mene recimo je. In pač zdaj, če bi delali za, se pravi, da bi delali samo tisto, kar ljudje hočejo, zato že imamo Hollywood, ne? Pa druge, recimo take avtorje, ki potem špekulirajo, pa hočejo nekaj. Jaz sem šel pač radikalno, sem raskiral in finančno sem vse raskiral in vse sem vložil to, vse, kar sem se naučil v življenju, čist vse sem dal v to. Potem je, ker film je hitro izmazljiv, lahko bi bilo vse narobe, vse propadlo, še posebej pri teh dolgih kadrih, počasnih kadrih, to lahko gre hitro vse, ne vem kam, ne. Ampak ne bi spremenil zdaj nič, ne. Tako da, to je to. No, tukaj mogoče pridemo na začetek, ki je Nataša tako drzno, a ne, ovrednotila slikarstvo nad filmom pri tem izkustvu, no, ampak prav to, obstajajo filmi, ki dopuščajo isto to, a ne, ful velik prostorov, ki jih gledalci nese sam, prostora. Tako? A rečemo hvala lepa. Potem pa hvala lepa. Hvala vam. Thank you.